Spoštovana druščina, mi smo prišli v Kanado, v Kanado. Vidite, se vas vidi? To je naš prvi posnetek naše kanadsko-ameriške turneje. Trenutno smo v Torontu, da pokažemo Team Horton, smo pripravljeni. Zdaj, a smo noter? Not, snemam. Dobro. Jutr nastopamo v Torontu, v soboto prav tako v Torontu, blizu Niagarskih slapov, potem pa nas čaka 24-dnevna ameriška turneja, prvi koncert naš v Indijani, v mestu Munci. Munci, na Facebooku vas bomo obveščali, tako ki pridemo pa na ameriško stran, to je pa ponedeljek zjutraj, nas boste pa lahko že gledali na Facebooku live, Big Brothers vas bo gledal in vsi skupaj. Spinwheel pozdrav, tako. Spinwheel vas bo pozdravil zdaj, ker kolovrat Spinwheel, bomo na 3-4 enkrat hura, pazi za Facebook, prijatelje, 3-4 hura! Ajde, hode. A snemaš še, snemaš? Ja, snemam, ajde. Aj, bol! Gremo, gremo. Aj, bol! Uglavnim, jaz grem, se vidimo v New Yorku, adija! Čakaj, primer!